Tik potem, ko so se v Medvodah prižgale praznične luči, se je v knjižnici Medvode odprla fotografska razstava z naslovom Lučke. Odzvali smo se povabilu člana skupnosti Barka z najdaljšim stažem, fotografskega navdušenca Staneta Grandliča. Takole je s pomočjo prijateljev zapisal vabilo. Lučke nam v temi kažejo pravo pot, krasijo naš ambient ali pa so to tiste okusne, ki jih z užitkom poližemo in pojemo. In še, ni skrivnost, da imam rad praznike in njihove običaje. Okrašena mesta mi vsakokrat ponudijo nešteto možnosti za fotografiranje. Večkrat sem obiskal Ljubljano, Kranj, Škofjo Loko in Medvode in svoje praznične vtise vtkal v tokratno razstavo. Stane Grandlič je ob tokratnem odprtju prav vseh 15 razstavljenih fotografij, ki so plod 3 let, predstavil in opisal razmere, v katerih so nastale. Je težko narediti lepo fotografijo z lučkami. Noč je, megla je. Kaj vse je šlo včasih narobe? Je se je tista mega vera, ki se nas navid. Če sem rekel tukaj za malo vode, nisem mogel, da bi sliko pomal v vodah. Stane Grandlič se s fotografijo sicer ukvarja že vse od otroštva, bolj resno pa od leta 1997, ko se je vključil v skupnost Barka, dobrodelno organizacijo, ki odraslim z motnjo v duševnem razvoju, danes ponuja dnevni delovni center ter 2 bivanjski enoti. Stane je tako barkač z najdaljšim stažem in tudi najbolj poznan. Najpogosteje pa ga vidimo prav s fotoaparatom v rokah in kakšnim okrog vratu. Bodi si, ko spremlja dogodke v skupnosti Barka, bodi si, ko lovi motive po okolici, po Sloveniji pa tudi izven meja države. Med tokratnimi udeleženci odprte razstave je bil tudi njegov prvi mentor, ki že sicer ceni Stanetovo ustrajnost in njegov pogled na motiv. Ja, jaz sem navdušen, koliko je Stane napredoval. Čeprav že, ko je začenal, se je dal razbrati, da ima blazen talent, je imel veliko fajnih posnetkov. In jaz mislim, da v zadnjih letih on mentorstva sploh ne potrebuje, ker ima sam toliko dobre, da je blazno stvarjalen, tudi tehnično je zelo napredval in tale razstava je tudi mene zelo tako pozitiven presenetila, čeprav sem pričakoval dobro, ampak je presegel pričakovanja, je tako v bistvu konceptualna fotografije, krasno skupaj pašejo, zelo lepo jih je tudi postavil, zgodba zelo lepo teče in globok poklon avtorju. In kaj meni Stane okrog mentorja? Ali ga še potrebuješ in zakaj ga mogoče še potrebuješ? Da ti pove, kako za kote. To je teda zasi, kaj zabavno krasno tudi obdelat. Pa kukaj, kaj jaz imam en program, pa nisem zadovoljen z tem pokazom. In pa za knjevo posle, pa mi on mi nadi pojmi, nadaj po posle. Je potrebna kakšna prav posebna oprema za to, da lahko sedaj fotografiraš na takem nivoju, kot fotografiraš? Zdaj sem končno dobil za moj ojčen dan strijalo, da lahko slikam. Prvo samostojno razstavo je imel v prostorih skupnosti Barka leta 2015. Od takrat vsake 2 leti nastane nov sklop fotografij, ki so dane na ogled tudi v knjižnici Medvode. Tokrat ni do 23. decembra. Stane lepoto najde v detaljih ali pa v panoramah. Rad ima naravo, rože, živali in seveda ljudi, tudi kot motiv. In kaj je tema naslednje razstave? Kaj imaš sedaj v mislih? Še povem. Na bo presenečenja.